Dobrodošli v Šokestu. Moje ime je Petra Kelan in vi gledate prvi slovenski podcast, ki ima ime bolj šokantno od sebine. Vesela sem, da je danes v moji družbi človek, ki se je rodil z imenom Damir, preimenoval v Martina, pa vendar ga vsi kličejo Buco. In sedaj že veste, da je z mano Martin Janežič Buco. Lepo pozdravljen. Lepo pozdrav tudi. Kako je zdaj ta zgodba z imenom? Ja, pač starši so mi dali ime ob rojstvu Damira, ne? Jaz sem pa pač v enem obdobju pubertete pač imel neko idejo, da pa meni ta ime ni v redu in da bi jaz bil Martin. Je bil tudi moj dedek Martin. Pa so pol starši rekel, v redu, nekaj, da sem 16 let star, ne, to se mogo biti na Mačkovo, pa starši put, ne, se strinjati, pa pol. Tako da prvi letnik srednje šole sem bil še Damir, v drugi letnik sem prišel na gradbeno, jer je razrednik rekel na konc uvodne ure, ama kdo še kaj sem, jaz, ja, kaj pa je, jaz zdaj nisem več Damir, ampak sem Martin. Go, sako je, okej, imate vsebno. Tako zanimivo, ne, sam tako urodovano se pričrtu, pa Martin, ampak tako, kot si rekla, brez veze, kaj me si Buco kličejo že od 5. razreda. A pa so bili starši kaj užaljeni, da si zamenjal izbrano? Mati, no, zagotovo. Ampak, ne vem, no, ni bilo neke take drame, da bi bilo kaj. In zdaj si Buco, tako da tudi danes si Buco? Ja, Buco. Buco, Baco. Ti je šel kdaj na živce ta vsevek? Ne. Se se ga navadi. Ja, nič, Buco, prinesel si 3 ja. Osebne predmete. Ja. Kaj imava? Zelo zanimivi so videti. Ja, v bistvu, to je LP, ki sem ga naročil že nekaj let nazaj, zdaj ne točno. In to je pač men najbolj priljubljen band, The Four Horsemen, tako razgleda. In prvih 500 naročnikov tega LP-ja, ne, ja. Si napisal svoje ime in priimek in so te dal pol klele noter in sem si klele zapisan, se bom najdel, ne, Martin Janežič, mislim, da še celo Buco piše zraven. Oh, wow. Zdaj, ne vem, dobro, še dobro vidim. No, v glavnem, to je band, ki je pač že pol, ki sem jaz spoznal, je že razpadel, ki je pač imel dost smoleno na poti glasbeni, a ne. To je band, ki pač nekje sem ustrajil v tej glasbi, v rock'n'rollu, ki me je toliko prevzel pa potegnil neka čustva iz mene ven zvleku, da če ne bilo tega benda, bi tudi to, ne vem, mogoče se ta knjiga ne bi bandu, so sem čez, ne vem, ali bi tle se je začel, no. Torej, nekakšne glasbene idoli. Tako, tako, no. Pa mali tudi mi smo imeli v bistvu sosedži s podobno malo smole, ne, ampak, lej, življenje je tak, treba ga zagrabati, za roge pa gremo dalje, ne. In vse to je verjetno popisano tukaj le noter, ne, to je tudi, pa? Ja, to je pa v bistvu 3 dekadence rock'n'rolla. To je šlo, zdaj imamo letos 32, se pravi lansko let, ne? Ja. To je pa v bistvu kitarist Marko Čulajevič Čule, je že kar dolg, 10-15 let nazaj začel na morju, ki je imel čas, da popisati to zgodbo, kako sem se začel, začetki, on je tudi, tako bom rekel, zelo veliko stvari si zapomne, ne? In v enem momentu je Zdenko Matos prišel do pristopu do nas in je rekel, da bi pač napisal knjigo, smo rekli v redu in pa so se začeli intervjuji, mi smo povedali svoje zgodbe, vsak svoje strani, on je to vse lepo posnel in pač pol prepisal, da bo poslal, ampak pol, zdaj se čisto naspolno točen, se je spet nekaj zlomil, kakor je navada pri nas bilo, v glavnem nekako je to obstalo. Ne, bom rekel, pri Zdenku tu, malo pri nas, no, pa Čule, bom rekel, dal nižjo predstavo, pa je malo to vse skup vrgu, malo dodal, nam dal za pregled, no, pa je pol končno nastavno, bom rekel, lansko, smo pa pol, hotel smo, da če malo prej ven, pa sem jaz rekel, dajmo narediti, tako da je orak, da so
da so orang slike, da, ne, da ni neki sam spritar, pa spet pa zvezan, ne, da je tako no, izdelek. Zdaj, kaj sočnega lahko bralci preberejo tukaj? To boste pa mogli naročiti knjigo pa prebrati. Torej, se jo da dobiti, ni to kakšno ja, ja, ekskluzivni izvod. Ne, ne, se jo da dobiti. Pač ne, je bilo kaj cenzure ali je opisano tako? Ja, kakšni, ki so bili pač določeni, ljudi smo poklicali in tole, tole, smo dali za prebrati, a je v redu, tudi nekim bivši članom in to, če se strinjajo, pa ni bilo nekih. Ne, pač... Da, danes ne moraš več nobega šokirati, ker je že vse tako zmešati. Nekaj v šoke s to, ne? Tretji predmet je pa sončno očala. Sončno očala. Jaz že, ok, recimo 2009 sem si začel dolge lase puščati in sem pač na mest rajfa skozi očala nosila, ne? Pa tudi že predtem sem pač imel skozi očala na glav, pa pa tam pri nas v studiju so pa ta očala so se valala tam lepo po placu, kakšen let, dve, tri, pa skozi smo jih prekladali, pa so pa se nekaj smo se, ne vem, po vaji malo družili pa to, pa smo se nekaj afnali, pa sem jaz dal ta očala gor in pa, pa se to ni tako slabo in zdaj pa glede na to, da rock and roll je, ne, predstava, cirkus, ne, in moraš biti temu tudi primerno oblečena, ne, in bo sem jaz tole dal gor, se kuval, a se tole pa unisex očala, ne, pa Prada, in pa je to što sem stal in zdaj pač z njimi igram na vseh koncertih, više manje, in imam stavek, a je oni ver Prada. To se je že kaj javili sponzori. Ne, ne, ne. Ampak zdaj, mislim, vse veš, kako je zvučali. Ne? To, tiste, ki so ti drage, hitro zgubiš v nekaj, pa na medicinski servisu kupaš, pa jih imaš pa 10 let. Ne? Ja, poznam te zgodbe. Zdaj, vrniva se mogoče ja. Na čisti začetek. Ne? Prebrala sem, da v bistvu tvoj prvi instrument je bila harmonika, ja. Ampak da to ni bil nek magnet za punce in si potem presedlal na bok. Ja, je bilo v bistvu je bilo tako, da bolj je bil kle s profesorom, pač nisva prišla skupaj, ne, to tako je, z enimi se poštekaš, z enimi ne, in v enem momentu sem jaz, ki je rekel mi, da bom mogel podaljšovati letnik, sem mi tako zdela, ja, a podaljšovati, toliko sem nesposoben, sem toliko res slaba, ne, ampak zdaj pač jaz v moji glavi, v mojih spominih je pač, da je to bila neka teorija, ker je moj dedek bi mogel tam učiti na glasbeni šoli, ker je on trokala tudi igral, a ne, v policijskem orkestru, pa pol, da so ga prosili, pa je rekel en let, ja, bom, pa drug let bom, pa ni, pa, pa ni, pa, pa, pač in izvan in iz, ne, bom rekel, ampak ja, pa, pa oče je rekel, pač, oš kaj drugega na mozde neho, ne, pa sem jaz to, ok, bom, ne, pa v redu, pa so šla pa na Vegovo, tudi sem bilo v Mostah, sem hodil na harmonko, glasbena šola Mostne polje, pa sem šel pa na Vego profesorju Borisu Šupku, tam sem pa začel s trokali, ampak sem tudi mislil, v bobni, ne, to bomo jaz baterija, pa gremo Guns N' Roses, je, yeah, ne, sem pa prijel kaj, pa ksilofon, pa vibrofon, marimba, ok, ne, kar je pa super, ne, ker sem veliko se naučil in presliti spektr, ne, in mi ni žal, no. Ampak sem pa skozi učilnici, je bil komplet, ampak sem pač klasiko ne, študiral, takrat ni bilo jazz meri, ne, pa tega, ne. Tako da pa sem pa tam prišal to, no, bom rekel, na tolkala. Si še kdaj poprijel za harmoniko? Ali pa imam le možnost, če kje je, z veseljem, imam še toliko mišičnem spominu, nad kakšno židano merelo, pa v plavi jadre ne boj. So se časi malo spremenili, ne, tudi harmonika kakšno dekle ja, zdaj pripelje. O ja, to je pa čist druga pesem, ja. Spremljaš kaj to sceno? Kukr, kukr ujamam, no. Nisem klih mene vlečeno, ampak je pa prisotna, je del cele, bom rekel, naše glasbene scene, tako da ja, glasbe stvar okusa, ne, okusih pa ne razpravljam. Tako, zelo lepo si to povedal. Zdaj sem bila pa kar presenečena, ne, ti si pa učitelj pa, v glasbeni šoli, kakšen ja. Učitelj si, kako je ta poklic te poklical, ne? Si bil poklican ali je? Jaz sem, ker sem že, ker sem bil, ker sem sredo glasbeno delo, ne, smo že vmes,
ker ni bilo včasih toliko velik tolkalcev. In potem so bile, ti imaš pač kakšne skladbe, klasične, ki zahtevajo, ne, 12 tolkalcev. Orkestri, profesionalni imajo zaposlenih, ne, recimo 5. Vse ostalo moraš pač substitute, ne, se tudi v drugih sekcijah. Ne. In sem že tekom študija, ne, bom rekel po domačite zgaro, ne, špilu, sem rekel, ok, super, the best, tole, kar uredu služba, ne, zjutraj do pol, da imaš, cek, po pol, da si imal frej, pa lahko še kaj. Pa sem, nekak bom rekel, ker sem špilil po vseh teh, se pravi, in simfonični, filharmonija, opera, policija, vojska, sem videl, da pa, ne, ok, se to je v redu, ampak odnosi, ne, se tako, kot po vseh službah, ne, se je kupišel, kaj da bom jaz tole zdaj 40 let, v kakšnem smislu, v kakšni odnosi? Je hierarhija, je nekdo več, kdo manj? Da pa domač povedam, da bom 40 let gledal te face. Aha. Ne? Jaz sem pa tako res, vse imam rad, moje srce kot to bo spravil, ne, ima puno mesta. Ne. In k poučevanju sem pa čist po nasreč prišel, ker me je kolega prosil, če ga lahko nadomeša v glasbeni šoli, ker je nekaj mogo delati, pa da pouk ne odpade, vse je v redu, ne. Pa sem šel, ok, pa je malo pa rekel, da ne bo več, če bi jaz bez tega tam učil, sam za 5-6 učencev, sem rekel, redal. In tako sem bil služba, še takrat je bilo tako. In sem pa počas z ene šole, pa sem klical z druge, da tudi rabijo, pa s trete, no, sem bil pa na 3 šolah, pa pol na 2, ampak zdaj sem vesel, kjer sem. No. In kakšen učitelj si, te imajo otroci radi? To bi si mogel. Si strug? Se te bojijo, če ne vadijo. Tako je. Ki se dela, se dela, ki se hecamo, se hecamo, pa ja, vse jim lahko pokažem, no mora pa vadati na mestih. Predvsem je pa važno, da otrok hod z veseljem. Jaz mislim, da sem uredil. Drugače sem, no, kot ostali, zagotovo. Ne. A pa spremljajo, ki je to tvojo glasbeno tudi, pot? Tudi, se tudi, bom, to bi, bom rekel, pomaga, oziroma bom rekel, nikoli se ne bojim, da ne bi bilo kakšnega nasprejemno bi spito, da ne bi učencov, ne? Da ne bi bilo zanimanje, zato kala je do zdaj vedno bilo, pa mislim, da to je Bog zelo tako atraktiven inštrument, sploh. Ljudje imajo predstavo, aha, bomni, ne? To je robot pa pleh muska, ne? V bistvu je pa to, kaj ti vidiš cel spektr teh spremljevalnih tokal, kjer je zvoke, to bi efekte recimo v glasbi, če moraš kaj uprizoriti, imaš neke inštrumente, ki sprožijo efekt, ne. Tako da je fulno, če se poglobiš, se sam odpre horizont. Še kar velja, da je to bolj za fante, imaš kaj deklet med učenjem? Bil sem, mislim, da največ sem bil, tako da je bilo skor, ja, spravo 200 učencev, tam 5 deklet, pa 15 fantov, no, ampak očitno je pa razlika, da pač puce ste bolj pride, ne. Nimate zmečkanih not, točne. Ne. Več vaje. Tudi, ja, tudi pač bolj ste mrli, no, mrljive, no, tako bom rekel. Zdaj, omenila sva ta rock'n'roll in ta ja. Show business, kako pa si prišel iz akademskih vod, potem v te bolj komercialne vode? Ja, jaz se pravi, ko sem začel z bobni, sem, ja, tako je bilo, ko sem začel hoditi k godbi Bežigrad, sem prvič v bistvu igral komplet bobnov in, bom rekel, spremljal, godba mi je dala veliko, ne, kako dirigenta gledati, poslušati ostale, a ne, v lenih stvari sem tam se naučil, ne. In potem, valjda, ne, srednja šola, ej, da bi imel band, da je tega, tega in se pač en, tudi so šolci z osnovne šole moj, je sestavil en band, ker sem bil jaz tudi zraven, ne, in tudi čule, ne. In pa smo mi to nekaj vadili, kao špil bo na Bežigradski gimnaziji, ta špil je odpadil in tako smo tudi mi razpadali. In potem, čez nekaj časa je pa čule, mi je spet željo, ne, in me je klical, a bi pa šel, joj, nimam zdaj časa, ne, ne. Sem odlašel, pa nisem me več izgora, se koliko je bo umel, kje pa pri meni na godbi, ne, zdaj bo bilo otrogo, ne. No, in pa smo se začeli dobivati
In tako sem prišel v Bad Sausage že v srednji šoli, a ne, pa 16-ih sem jaz že, ko so moji prijatelji hodili v diskače, v kanuja, pa v ribče, sem jaz špil v študentskih zabavah. Ne. Od kje ime Sausages? Je tako ja, očitno ime, kot ja. Zdi, ali... ne, ja, v bistvu treba je bilo NB ime, ne. In najprej smo bili mi Sausage Time. Sausage Time je bil pa, čas je bila tale ena humoristična serija, Blackadder, Rowan Atkinson, Črni gag. In tam je bil en lik, Blisk, ki je pršel, ne, in je bil pač ženskar, ne, on rekel, in rekel, in Sausage Time, ne. Ne. Malca, ne. Recimo, ne. In pa nismo bili zadovoljni, pa smo rekli, bomo Beer Hunters, pa ta pa rekoda, pa smo se rekel, zdaj pa dozemo pa Sausages in ko bomo kaj bolj pametnega najdel, se bomo pa spremenili me, ker sem zelo dobro v tem, da se spremenjam imena. Ti gre dobro. Da. Ja. In tako je pa to pač obstala, ne, pa ko se je, kaj daš plakate tiskati, pa vizitke takrat če, ne, da mora zdaj folk ve, da si Sausage, zdaj bomo pa bi nekaj druzga, ne, tako da pač škoda, ampak svoje pa okej. Okay. In se je prijelo. Ja. In prej si omenil, da ste bili kar na hit svojega časa. Kako si doživljal takrat ta uspeh? V bistvu, meni je bilo samo ful dobro igrati, pa pač videvaš, doživljaš stvari, vidiš Slovenijo, potuješ včes poprek, pol smo na maturantskem izletu smo igrali za eno agencijo, potem absolventi Grče, ne, pač ful eni stvari doživiš, kaj jih tako ne bi, ne, če bi pač bil, bom rekel, jaz normalen. So bili to taki nori žurerski časi. A ste šli spat po špilu? Eni ja, eni ne. Odvisno. Zdaj, tvoja pot in karjera je bila lepo povzeta, poslušala sem Ištekane, ja. Zbrali so se glasbeni prijatelji in ti tako res so te lepo počastili. Kako je prišlo do tega? Tak, ja, v bistvu en zelo lep dogodek je bil to, ne? Ja, to je pač logika me je klical, da je gledal statistiko, ne, statistiko in je rekel, da sem bil pač največkrat gost pri njemu, ampak kot glasbenik, ki sem jaz tudi gostoval, ne, pri drugih glasbenikih in rekel, če bi naredila, pač sem rekel, ja, čule mi idejo čip, ne, čule prijatelji, ali sem pa rekel, bip, buco in prijatelji, ne. In pa sem šla čez s katerimi vse sem sodeloval, smo naredili en krog, izbrali in naredili te Štekane. No. Deva malo naštet, kdo je vse bil čez slučaj, ja. Kdo ne ve. Se pravi, Sidarta, Tomi, Bigfoot Mama, Skučer, pa Zoki, Elvis Jackson, sem pa njih igral, znaš, še sem tudi veliko prišpilal. No, da nam zdaj koga. Dobar, Sausages, Jure Lesar tudi. In seveda Hamo, ne? Pa Hamo, ne. Ja, tako da, ker nekaj, sej, sem še z drugimi tudi, ampak je bilo to, mora biti nekaj repa glava, ne, ne, če ne, to bilo nedogled. Vsi so pa tako lepo, ne, te opisovali in govorili, da si res človek, tako kot sem ti prej rekel, z odprtim srcem, da si dober poslušatelj, ne. Me, sem rekla, moram te prav vprašati, kako je s tem. Si kaj en glasbeni psiholog za ja. Glasbene prijatelje? Ja. Zanimivo, sam zdaj vidim, da bi mogel počas to začeti zračunavati. Lej, hita se. Ja, ne vem, ljudje so okoli mene sproščeni, ne vem, tak sem, ne znam, ne, kako bi razložil. Pa si samo dober poslušatelj ali tudi deliš na svete? Jaz povem mnenje na svet, potem pa na njih, da ali bojo poštevala, ne. Ampak pač potem če štirkrat mi isto stvar začne razlagati, pa mu štirkrat isto svetujem, pač potem petič odpovem seanso. Aha, tudi ti imaš svoje meje. Jaz, da ne, to ste, ker tudi iztroši, ne, čustveno je tako. Zdaj, danes, ko sva se dobila, ne, si omenil, da včeraj ste imeli vajo, ja. Na vašem placu, ne, ja. Je to ta slavni Detroit. Ja. Povej mi, kaj od tega prostora, ker nekaj zgodb sem prebrala.
Ja, to je pa tudi spontano prišlo. Ne? 2006 smo mi čez noč sosedži izgubili prostor za vaje in sem prijatelja klical, ker je tam neko, mislim, pač podjetje njegovo oče in imel neke prostore in se je kot nemi sam 4 kvadrate, ker moram do jutra sprazati. Sam ne bomo vadil, sad da bom z žene nekaj ti, veš, smo pa nekaj nabavili. Zdaj pa jih pogledati tale plac, ne, pogledati se, tale bo super, v redu. Vzamemo, najavemo. Pa pa tej ulici so bile pa tudi druge firme, a ne? In vsaka firma, ki je šla ven, je on mene poklical, je rekel, poglej, uporabno, ne, za plec, tako v redu, in pa sem si te, ki so bili tudi z mano na vdaji, a ne, so mi tudi pomagali v življenju, sem rekel, tako jim lahko lepo vrnem, ne, ker so mi pomagali, ker bed najbolj rab prostor, ne, za stvar, ne, pa da nisi limitiran, dokdaj lahko, ne, pa švaje, a se vkleti, a je vlaga, a so štenge, a je alarm, ne, a imaš WC, a nimaš, ne, in to tam vse imamo, no, pa še optiko, pa, ne, ampak, pa vsaka firma, ki je šla ven, pa sem jaz pok, pa je ta med prišel Los Ventilos, pa je pol Siddharta, pa Elvis Jackson, pa M-Shop, pa Nejša, pa in pak, in zdaj tam. Kot eno mesto v malem. 40 bendov obrneno. In pride večer, ko se zasedite in večnih. Muzicirate, debatirate, kaj počnete? Bom rekel, na mest, včas smo šli v gostilo, zdaj smo pa tam. Ne, sam da ni gostila. Se to tudi zgodijo, kakšna ta glasbena sodelovanja in povezovanja? Tudi, ja. Pa ne vem, če ja, imaš še kabel, ja, dej. Aj to bi tam, dej, mikrofon mi postavljal. A veš, tako je, ne. Pa smo imeli še ta rock vagana, ne. Je Siddharta zrihtala, da smo imeli še en kombi, ki smo se, pač, se bendi lahko za stoj vozil, samo tankar smo ga, ne. Sponzorsko je pač to Volkswagen pokril. Do korone, no, pa. Pustimo, pa. Korona je bila pa itak, pogledaj, zase. Za vse nas, ne? Za nas, ja. Da omenil si številna taka rock'n'roll znana imena, so oboževalke že izsledile ta prostor, ki hodijo okoli. Nimo teče. Nimo teče, aha. Ravno prav. Ravno. Si pa trenutno, ne, član zasedbe Hamo in Tribunal, ja. Tudi Hamo je bil tukaj. Aha. Kakšen šef je? Ali sploh je šef? Je. Prav, mora biti, ne. Ampak, tako, ko se z ostalimi se tudi jaz pač, da iščem konfliktov, no, iščem rešitve, ne. Si zdaj tudi pa, njegov terapeut kdaj? Ja, sem. To je najboljša stranka bi bil. Ampak ja, no, pač, tako je, no, jaz se mi zdi, da vedno iščem rešitev, no, ne, konflikt, pa probam vedno razumeti, zakaj je nekdo nekaj naredil, kaj ne bi jaz takol, ampak sto ljudi, sto čudi, a ne. Ti si ti, moraš pač z obeh strani mal pogledati, pa pol eno sliko si postaviti, no. Ampak se mi zdi, da se vedno da reša to. Ste pa en tak sinonim za ljubezen v Sloveniji, se mi zdi, ne. Že Hamota sem vprašala, ste že prišli do dna temu pojmu, tej besedi, kaj je ljubezen? Kaj je zate ljubezen mogoče? Ljubezen je nekaj zelo lepega. Ne? Ljubezen je, se mi zdi, recimo, primer, ti imaš človek ve, nekak, kaj je prav, pa kaj narobe. In reči, to pa to, jaz ne bi nikoli v lajfu ne bom jaz tega naredil. Ne? In ko si pa zaljubljen, boš pa točno to naredil. Ne? To je en stanje, to je ta znak v življenju, ker vse lahko nekaj računaš, ne? Kaj pa na ta faktor čustva, ne, to pa ne moreš, kaj pa te posila govorijo, ne, ne smeš biti z njim, ne smeš biti z njo, lej, štala, lej, vse ti je, dokler tep to ne kapne, boš ti, lahko ti milijon ljudi reče, pa veš, da imajo vsi prav, pa ne moreš nač, še kar sanjaš, pa koliko je dobro, ali pa koliko je slabo, ne. Tako, no, ena ne zna ga, ampak jaz probam gledati, da je to zelo pozitivna znaka.
To je v bistvu tam, kjer se matematika ne izvede. Tako. In koliko takih matematičnih neznank pa je bilo v tvojem življenju? V mojem življenju je zdaj, se mi zdi, ta tretja. Je pa veliko verjetno ponudb. Je res, da bobnari dobijo najmanj punc? Da si kdaj kakšno statistiko delal? Kdor bo uči, da se ti odgovori. Ok, se pravi, ne, brez vzgovora. Odvisno od bobnarja. Tako bom rekel. Ok, pa še eno stvar, ne sem izsledila o tebi. Želel si postati igralec, če se navodim. Ja, to je pač... AGRFT te je mikal? Ja, sam prepovedal profesor, rekel, da boš ti kar hlele. In mi ni žal, če je kakšna priložnost, kakšno reklamo posneti, kakšno manjšo logo, se z veseljem polotom, ampak sem najbolj se komod počutil za bobnino, tako bom rekel. A tam pa ne igraš nobene vloge, si pač, kar si. A ti kdaj ta gluma pomaga? V bistvu, kaj bo dobro rekel, ne, ti tudi, če nič ne rečeš, da samo sediš za bobni, ne, pa že v bistvu z nekim pogledom pa to nasmejiš publiko, ne. Ne rabiš se ven metati, ne. Hora. Kakšna pa je dinamika v vašem bendu? Zdaj, imate neke male cake, sem prebrala. Še hvalite šefa Hamota vsakič pred nastopom. Ja, ja. Mislim, kako ga kaj pohvali? Ful. kaj najraje sliši? Ne. Meni najljubši, pa se vidi tudi bendu, da je ta pot na koncert. In pač, pa, ki se vračamo, tam je res taka neka manja. Ne. Se vozimo kaj z nekimi našimi heci štosi, Hamo dobi neko rdečo nit, kaj bo on čez večer na koncertu govoril, ne, pa reče, ja, veste, eni imajo pa tako, pa se na enega spravil, pa ga izpostavil, pa, ne, delamo, mislim, se hecamo na račun nas, no, med samo. Nazaj pa itak, ponovat se konča, stav, ful je dober med band, sad takrat, kaj ni. Kako ste kaj, v prostem času se veliko družite, člani beda, ali si vzamete malo zase? Kolikor je prostega časa, da bi rekel, da bi nekaj tako skupno dopuste hodili, pa to ne, ampak ja, se po družbo gremo, ka še koncert pogledati, ali pa pač prideš na pivo v Detroite. Mislim, meni ne manj, da jaz ne bi mogel skupiti na drink. Je skoraj nemogoče, ki je vedno nekdo. Kje pa mogoče potem najdeš čas zase, si vzameš čisto čas zase, brez nepotrebnih filmov. Ja, če je frej vikend, če se le da, grem nekam tudi sam, lahko za vikend, sem čist sam, ne rabim nobenega, sad mh. Pač to se pa treba vzeti čas. No. Imaš kakšne hobije? Waterpolo. Waterpolo? Res? A si kdaj treniral za res, to se mora reči? Ne, tudi slučajno en kolega od prijatelja sin je začel trenirati, pa se je bila ideja, kaj pa če bi to treniral. Pa jaz, ker pouk v glasbi je popovdne, ne, treningi so pa zjutraj, od 8 do 10. In mene, bom rekel, no, neumen, ne, ti gre zvečer na rekreacijo, 9. In pol po rekreaciji se gre pa pol še na pšanca, pa nekaj spit, spravim, iz tega pogleda, da boš ti nekaj za telo naredil bolj nula, ne. Če ješ pa ti zjutri, pa ne boš v 10. že na travarco, pa pol v službo, ne. Tudi ostali, ki trenirajo, so več ali bolj podjetniki, oziroma nekdo, ki je do povdne freja, ne. In mi je super, no, da se res pa tudi za sklepe, ti si v vodi, nič ne trpi. Je pa kar naporen šport, ne. Zelo, zelo. Začetki so bili preklenski, ampak pa, ker se pa navadeš, ker se telo prvati, pa super športno za mene. Pa, ker priješ iz rekreacije, bo sam kopalke zaposlušil. Ne, vse je pa prta, veš, pa bisačko. Hvala se. Imaš tisto plavalno kapljico? Ja, seveda, kaj ne, ja. Kaj. Je škoda, ker nisi kakšna fotografija vnesla. Vse po moje mora biti kaj kletati. Aha. A to že dolga leta, vater polo? Ja, zdaj pa že... Ja, zdaj zadnji 2 leti pa med korono se je malo stavil, pa sem imel neke probleme z ušesi, sem imel kronično vnetje, pa nisem pol hodil, ampak zdaj oktobra pa začnem. Zdaj navajen si hrupa in pač to okala so res tak glasen inštrument, bobni. Kako pa je? Kako je s sluhom? Je se je kaj poslal zaradi vsega tega? Je, ampak bistveno manj, ker že leta in leto uporabljam
zaščito za sluhane. V enem momentu sem šel pač odlitke narest, ker ti naj blokira te škodljive frekvence in zdaj po vaji in po špilu, ker se vleže doma v postelju, ni slišal več. Aha, kar pa je prej bilo. Ne. Zdaj pa pač in na vaji imam čepke in na koncertih, zdaj pa itak imamo tele in ir monitoringe, ne. Imaš pa itak not v šestih, tako da. Kaj pa, ko obiščeš kakšen koncert, takrat pa verjetno. Kako? Kako? Prosim. Kako? Greš rad na koncert? Ja, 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 valjda. Na katerem koncertu si bil nazadnje? Mošti. Aha, in kako je bilo? Super. Dobar. Ste se zbrali, vesel. Prijatelji. Ja. Sindikalna zabava, no. A kakšna se ti pa zdi ta mogoče mlajša scena, ki prihaja? Se zatekajo kaj mlajši glasbeniki vam po nasvete? Tudi, ja. Pridejo vadi tudi v Trojcu? Tudi, ja. Tudi, v bistvu zdaj le že skr neki letno opažam, da prihajajo za nami, no. Da ne bojo skozi isti bendi na festivalih, da je nekaj novega, ne. Da se ne obrača samo ista, bom rekel, imena. Tako da ja, všečno. Mogoče že kakšni tvoji učenci ustanavljajo bende? Tudi srečam svoje učence na odru, ali sem jaz njihova predskupina, ali pa oni moja. Tako da to mi je najbolj v bistvu všeč, ko vidim, da en moj učenc, da je ustrajil izvan, se ni veže, ali profesionalno ali ne, ampak da, so, da živijo, no, da so nekaj potegnalo od mene, pobrali, pa, ko bi to rekel. Zdaj rada tukaj le, vse vrste umetnikov vprašam, kako je pa kaj z umetno inteligenco v tvojem poklicu? Se jo kaj bojiš, sodeluješ z njo, jo uporabljaš? Po en stran, ne, sem umeten, ne. Po en stran se mi zdi, da ipak bo pač analogno, bo vedno boljš, kakor digitalno, ne. Meni osebno, moje mnenje, da je da splošna tehnologija je za neke stvari za glasbenika plus, ampak se mi zdi, da več minusov ima, odkar so šli na CD, na kompjutere in to, se neka ni kako bi to razložil. Veš, včasih si ti en povedal za band, aha, Four Horsemen, v redu, si kupil CD, si poslušal, se rekel, nač, gre pa še v živo poslušati. In si potem videl, ali so ti v redu, ali ne. Zdaj pa ti si doma, bi šel na koncert, ma ja, se to, ne, veš, to pa, pa dobro, stili glasbe, ne, ne, mi smo na plese hodili, šel v šolja, ne, pa v diskoteke, deset, pa sem imel pol počasno pesa, pa si prišel, da bi šla pesa z mano, pa si sandwich plesu smo bi temu rekli, zdaj jaz ne vem, kako se... To je vredno zdi kaj v knjigi, a ne? Če pa nimam, pokličte pa vprašte, bom povedal, ampak ja. Časi so se spremenili. Kako si pa s temi družbenimi omrežji? Kaj si glih, ja, slabo, slabo, zelo slabo. To jih skozi poslušam od Hamata. In glih, kaj sem se nekako mislil, da občil. Zdaj pa bila na Facebook, zdaj pa znam šerat, pa repostat, pa lajkat, pa hashtag, pa afna, ne. In tako, wow, ful se hud, pa Instagram bo treba priti. Ne, ne bom, pa to pa ne bom. Zdaj se ko bi tole naučil, kje bom zdaj, ne. Ja, zdaj pa še TikTok. Ma je, kaj še TikTok, mislim. Ne, ni. Ni to za analogne ljudi. Imaš TikTok, kdaj pogledaš, ne? Instagram pa imaš, ne? Mislim, da si bela senca. To je pa, ker sem se hiraliziral, risak je tudi, je bil en pavš, turbo pavš, White Shadow, bela senca. In nekak, so si dosti podobno bila po karakterju s tem likom iz risanke, no, pa sem bolj bela senca nekak. Sinhronizacije risank pa nisem zasledila, se s tem še ukvarjaš, ne? Imaš tak glas, da bi lahko pravljice ja. Prav recimo, ne? Imaš pa ja, se pomirjajoč. Tudi, ja, se se tudi vmes, ker pač to so neke podjetje, pol imaš ti risake, ta firma je delala tudi dokumentarca za Discovery in so me dalje na dokumentarca, ne, o dinozavrih in to, ampak ti, to je, to bi mogel pa pač
gled pa se učiti, pa kako izgovarjati gor, dol, ne. Govorne vaje. Nekaj govorne vaje, to, če hočeš biti res hute. Zato zaigrati pa zelo hitro, pač se lahko vesel, žalosten, hudoben, ljubeč, ne, znam pač izražati, no, kazati. Sploh, če mi daš napotke, kaj bi rad od mene, ti bom zelo hitro pričaril ali izraz, ali voljo, ali ne. Si tak zelo izrazen, ja, človeka. Zdaj, decembra imate s Hamotom in Tribute to Love, se bliža koncert, vaje verjetno že potekajo intenzivne. Super bo, pridite, 4. december, ne, mislim, da je. 4. december. Ja, ja, no, 4. december, gali se odvorana. Bo super, se že veselimo. Pridite pa v Kevijana. Ja, bilo velja, ne? Za vse. Mi dva smo pa počasi prišla k koncu, okay, najnemu pogovoru, ampak jaz na koncu po vsakem gostu še pripravim 3 take časopisne naslove, ki so pa plod moje domišljije, pa gost pove, če bomo mi kdaj to brali v njemu. Okay. Prvi je takšen le v tebi. Glavna vloga za slovenskega glasbenika za igral bo v celo večernem filmu. To sem zdaj imela v mislih, ne, te tvoje igralske sposobnosti. Ja. Bi sprejel vlogo v kakšnem filmu? Zagotovo. Igral si že, ne, v Tu pa tam, če se ne motim. Tu pa tam, ja, sem bil Gorila številka 2. Pa zdaj pride tale nova serija javne, kako je že? Hiša ljubezni. Hiša ljubezni, no, kaj sem tudi imel bal. Aha, potem sem nekaj gostoval, je na tem. Sem gostoval v enih. Mogoče pa kdaj delu, kar v svojem autobiografskem filmu zaigraš. Kaj pa viš? Torej, mogoče ja. Ja, mislim, če je, pošla tem scenarij, pa pridem igrati. Super. Upam, da so na jo pravi ljudje slišali. Tako. Zdaj drugi naslov je takšen le. Martin Janežič Buco odhaja v resničnosti šov. Te kaj vabijo, zdaj je zelo popularno, kakšne kuharske, plesne, tudi, kmetije. Tudi to sem, ne, nisem že bil. Si že bil? Vabil so me v tele talente, pa ker pač v enom dobju bombardite moje narosti, a ne, sem lahko, se je tudi slika noter, krigel od piva pavliterski. Ja? Cel ga dal v usta, ne, objel z usti, ker buco bluc, ne, in sem kričal, če bi jaz to kot talent, pa še predstav, ne, da ne, ne, mislim, to je bilo včasih, zdaj, ne, luda mladost, pa zdaj so me tudi za to neko kuharsko, v eno sem šel, v drugo pa nisem šel, ker pač raj bi kaj drugega počel, tisti čas, ki bi porabil za to vdajo, če pa že bi pa imel neko nadomestilo primerno, ki pa ga bi niso mogli priskrbeti. Popolnoma razumljivo. Yeah. In tretji naslov je takšen, le Buco je izdal osebno izpovedno ploščo. Zdaj nekaj pesmi si že zapel, ne? Koliko si jih je? Mislim, da imam 4 ali 5. Bo kdaj prišlo večer do trenutka, ko bo izdan cel album? Tudi to najraj bobnam, no. Bom se kar tega držal. Ker to je pa spet treba, je to del, to treba vadati malo, vajati, se treba posvetati, čas vzeti, kaj ga pa mogoče raj malo več posvečam bobnom, pa drugim stvarem, no, kakor da bi se zdaj še to lotil, ali. A mogoče še zadnjo vprašanje, kje so danes Sausages, bo kakšen reunion? Sausages so bili 10. septembra na gor v Šiški, pa novembra 22. smo v Ortobaru 32. obletnica, ne. Sama slavja. Torej, ne bo te manjkalo, ne? Nastopal bo polno. Dor te hoče videti, te lahko vidi, ne? Tako. Najlepša hvala, da si si vzel čas. Hvala za vse pripovedi, zgodice in naj bo še veliko, ne? Hvala. To je bil Šokest. Hvala, da ste bili z nami. Čau.